Elektromobilnost je tema, ki mika res veliko število Slovencev, a hkrati je odprtih vprašanj tu zares veliko. Še najmanj nejasnosti je pri samih električnih avtomobilih, pri katerih je doseg vse slabši izgovor. Glede na naš stil življenja, ne, ko recimo se za vikend radi kam dol zapeljemo in to je en priključni hibrid, če zmeram ena umestna faza, dokler ne bo prišlo do nekih dosegov, govorimo tam 500-600 km, bo priključni hibrid tista najbolj optimalna, govorim volumenska rešitev. Za določena podjetja, za določene službe, ki pa imajo res konstanto ali pa za drugi avto, pa je seveda električen avto čist primeren. 300 km, kakor imamo zdaj dosega pri golfu, ga lahko vsak dan doma polnaš, pa ne greš nikoli v življenju več na bencinsko črpalko. Ne? Vse manj je kupcev nezadovoljnih z dosegom. Električni avtomobili so ponovem začeli ponujati mnogo večji doseg. Imamo relativno zelo visoke subvencije pri nakupu električnega vozila, to je 7500 evrov oziroma 25% vrednosti, če je to električno vozilo oziroma 4500 evrov, če gre za hibridno vozilo. Potem so tukaj olajšave tako pri davku na motorno vozilo, ki je samo 1,5%. Električna vozila so oproščena letne dajatve pri registraciji vozil. Se pa pri teh subvencijah, državnih subvencijah, ne, za električni avto srečujemo z določenimi težavami. Naprimer, težave so pri testnih avtomobilih, kjer je pogojeno lastništvo za pridobitev subvencije 3 leta. Ne. In zdaj si predstavljate, da imamo mi zdaj en nov električni golf, ki čez eno leto bo pa prišel avto z večjim dosegom, z boljšo tehnologijo. Ne. Mi bi radi ta avto zamenjali, sam moramo imeti avto 3 leta, ne, če hočemo to subvencijo pokoristiti. Ne. Druga težava je, če naročiš, je tudi te subvencije so zmeraj razdeljene v ene budžeje. Ne. Sedaj imaš ti neke avtomobile na zalogi, jih težko garantiraš, da za te avtomobile tudi dobo subvencijo, mogoče pa s 1. augustom je ni več. Lansko leto je bila hitro jo je zmanjkala, tako da razumemo, o čem govorimo. Država da neko omejeno vsoto denarja, ki hitro izpusti in... Ja, nihanja se v prodaji, čaka se na subvencijo, pa spet ni, recimo, ne, če bi do tega prihajali. Zdaj se je to recimo zgodilo na Hrvaškem, da je subvencije ni več. Ne. Uvoznikom je pa ostalo tok pa tok električnih avtomobilov. Ne. A problemi so znani tako državi, ki si z večjim številom prodanih elektroavtov obeta bolj zadovoljne državljane, kot tudi prodajalcem, ki lahko s svojimi izdelki poskrbijo, da bodo želje tudi uresničene. Cilj na evropski ravni je, da bi do leta 2050 vsa vozila imela okolju prijazne pogone brez emisij ogljikovega dioksida. Vsekakor bo to cilj tudi v Republiki Sloveniji in mi v ta namen pripravljamo strategijo za alternativna goriva, v okviru katere bomo predvideli tudi več umestnih ciljev. Pri pripravi strategije pa je država pohvalno sodelovala tudi s prodajalci. Mi smo zdaj skupaj z združenjem v zadnjih 2 letih, zdaj imamo vsi iste interese, ne, se vidi, da se bo nekam zadeva premaknila. Dali smo tudi določene predloge, da bi to prodajo še malo bolj pospešali, naprimer za službene avtomobile, da bi bili oproščeni boniteti, da bi se tako obravnavali kot gospodarska vozila, da se lahko podjetja obračunajo DDV. Seveda pa razmišljamo in bomo predlagali v tej strategiji, ki pripravljamo, tudi druge ukrepe. Razmišljamo o tem, da bi se omogočila torej so uporaba tudi električnih vozil na rumenih pasovih, da bi bilo parkiranje vozil, električnih vozil brezplačno. Zelo pomembno za večji prodor električnih vozil je seveda tudi opremljeno z električnimi polnilnicami. In mi načrtujemo tako nekako do 2020 še neko bolj tako prehodno obdobje, bolj tipanje, potem pa po 2020 pa bi pa elektrika lahko se začela kar občutno bolj prodajati. Veliko proizvajalcev bo prišlo z električnimi avtomobili. Tukaj so še ene določene omejitve, ki si jih mogoče ne predstavljamo, ne. Pri električnih avtomobilih pričakujemo neke vrste ketchup efekt. A ne, ko ga stresaš, a ne, in naenkrat bojo vsi hoteli imeti elektriko. Ni pa tako enostavno narediti 300, 500, 600 tisoč električnih avtomobilov. Ne. Proizvodne kapacitete so pa tudi omejene. Ne. Ketchup efekt ne bo v težave spravil samo proizvajalcev vozil, sprožil bo tudi vrsto novih dilem glede izbire domače električne napeljave. S tem, ko se veča
zmogljivost baterije, je potrebno to baterijo v nekem razumnem času napolniti in s tem se večajo tudi moči teh polnilcev. In nekako pričakuje se, da bo povprečje vsaj tam nekje na 11 kW, čeprav nekateri proizvajalci omogočajo na AC polnjenje tudi tam preko 40 kW. Zdaj, jasno, doma nihče ne bo imel tako močnega priključka, ne, zato ker imaš enostavno preveč visoke fiksne stroške z omrežnino. Tja do 22 kW bo pa seveda možno. Ne, in zdaj se takoj pojavi več problemov. Kaj, če se več avtomobilov polni hkrati? Kaj, če se več avtomobilov hkrati polni v neki soseski za neko transformatorsko postajo, ki jo prebremeni in tako naprej. Ne. S tem se ukvarjamo. To poskušamo reševati, imamo neke nadzorne sisteme, ki upravljajo te postaje. Postaja mora komunicirati proti prevzemno predajnem mestu, to se pravi, da dinamično spreminja polnjenje vozila glede na trenutno porabo v objektu, glede na trenutno obremenitev transformatorske postaje, ampak to danes ni problem. Glede na to, da vozil ni veliko, ne, se jih da takoj uporabljati, lahko jih polneš doma na vtičenci, lahko jih polneš na preprosti polnilni postaji, ampak čim pa boš imel tako vozilo, ne, ki ima večjo priključno moč, se boš pa začel spraševati, kaj hočem, ali hočem napolniti avto zelo na hitro, tudi doma, ali mi je pa dovolj, da ga polnim čez noč. In takrat se boš odločil za močnejšo postajo, za močnejši priključek in tudi mogoče se zgodba razvije še v drugo smer, ne, da verjetno bodo deležniki z področja energetike, kot je na primer distributer oziroma odgovorni bilančne skupine, beneficiral uporabnika, če bo sodeloval pri nekaterih sistemskih storitvah podpore za elektroenergetski sistem, preko tega, da bo dobil jasno ta poslovni partner večjo fleksibilnost, na drugi strani bo pa končni uporabnik dobil bistveno cenejšo energijo. Strokovnjaki za elektromobilnost morajo torej delovati izredno proaktivno in sodelovati s strokovnjaki na področjih, ki so z avtomobili povezana zgolj posredno. Se postavlja izziv seveda tudi pred upravljavce omrežij, ki bodo morala zagotoviti sposobnost čedalje večjega števila teh polnilnih mest in seveda tudi čedalje večjega števila proizvajalcev električne energije, ki bodo zlasti lokalne narave, se pravi manjši proizvajalci, recimo solarne električne elektrarne, ki jih imamo lahko praktično na vsaki hiši in vključevanje vseh teh sistemov, sistemov, torej porabnikov in proizvajalcev električne energije, bo potrebno prilagoditi tudi naša električna omrežja, vse v smislu vse pametnejših, vse bolj prilagodljivih omrežij. Poljska leži v premogovno pridobljenje elektrike, nima nobenega smisla. Če bi danes tam bilo 10% električno gnanih avtomobilov, ne bi to pomenilo popolnoma nič. Se voziš zeleno, ampak energija je pa še vedno tako, pridelana ne? Iz zelo in je, veliko in je potem recimo tukaj Španija, ki se je v zadnjih letih energetsko popolnoma preporodila in gleda na električne avtomobile kot nekaj, kar lahko pripelje jutri in ima drugačen vir energetske dobave, da ne omenjamo spet recimo Norveška. Severa ali Norveška ali pa recimo severa Nemčije, ki na električne avtomobile spet gleda popolnoma drugače. Oni imajo presežke električne energije v nekih tokovih izjemno velike iz vetrnih elektrarn in o elektriki spet razmišljajo popolnoma drugače. V Sloveniji imamo, bom rekel, relativno dobre možnosti za izkoriščanje hidroenergije, to moramo seveda še povečevati. Precej slabše so možnosti za izkoriščanje vetra, vendar tukaj moramo, mislim, še vedno narediti več in seveda tudi te sončne elektrarne so pomembne, zlasti za pokrivanje teh izgub oziroma te energije, ki jo lahko porabimo potem za naše transportne, osebne transportne potrebe. Kam je usmerjen evropski kompas, ko govorimo o trajnostni mobilnosti, ker je vendarle težko reči, 2050 bo na cestah sama elektrika. Sej so tukaj še verjetno tudi druge poti, ali? Vsekakor je cilj, izhodišče je dekarbonizacija prometa. In tukaj je seveda
zaenkrat po državah članicah ni nekih enotnih ciljev. Seveda si vsaka neke prioritete postavlja sama in so te prioritete zelo različne. Mi smo pripravljeni za kjerokoli vrsto mobilnosti, je pa seveda, čas bo pa pokazal, kjero smer bo šlo. A ne? Tako da imamo, na primer, naše servise, so izobraženi, da lahko, oziroma pripravljeni, da lahko tudi vozila na plin, kjer je spet ena specifika servisirajo, ali pa recimo električne avtomobile, kjer smo praktično že pred dvema letoma celo mrežo izobrazili servise, kompletne naše servise, kjer imamo tehnike za visoko napetost, da lahko osnovna popravila na električnem avtomobilu že naredijo, na primer. Tako da praktično je vse pripravljen, samo še avtomobili se morajo začeti prodajati.